un aplauso a Vito. Non ho mai preso sino predstavnikom navijačov. To je prosto iz fondo ključni oziroma hashtag naša soseda. Evo ga, prihaja novi predstavnik mladih navijačov Ultrasov. Tomaš, zdaj pa tako, a če greš tako le okola, daj kakšna kalafeka naredite. Ne, smo bolj pretomirjeni. Da bolj pretomirjeni. No, nekaj bi želel sporočiti verjetno v imenu navijaške skupine oziroma kot sosed. Kaj, kad ste se letos pozimi vidva? Pozimi so se pa kar ne parkrat, zato ker ko sem šel v Zagreb, smo tam ena, pomagali popripravljati. Pa sem jo srečal, pa sem jo pozdravil, ampak me presenetila, ker je prišla do mene. Me objela, vošla nov let, prav fajno, taka prijetna punca, res kapo dol. Tomaš ima tremo, on ko malo zaploskati ne bo prosil. No. Moš me petkrat me izkomovca bolje. Sem mislil, da skoče reči, veš do vrata čatega, da gremo. Ja, to idemo, povej. No, v glavnem, jaz sem hotel, ne bom dolgo vezel, sam poveda, da imamo res v podkornu eno super šampionko, pa ne samo po rezultatah, tudi karakterno je ta prav šampion. Res sem se pelel po avtocest, imam brklopen val 202 in slišiš tam smrekarja, ki se zgovarja z metov, ki je vsa nasmejana, sproščena. Res to je en tak užitek poslušati, tudi tako, ki jo srečaš, grenke do nje, ki se slikava, selfija, mislim, super. To je res ta prav šampion, tudi dokazali je to z rezultati in tudi karakterno. Še enkrat, vsi skupaj vsak posebej, tamle smo pozabili že povedati, otroci imajo tako krasen transparent, tamle ga držijo že od pol petih. Dajmo še en aplauz za naše otročiče, tamle naša mega hitrejša plaketa piše prav otročiči in če bojo tudi naši otroci sodelovili, pa še bolj skučali se nam vizal prihodno zmah. Jani, danes niso v vlogi župana, ampak v vlogi starša, očeta. Zdaj takole, hotel klo, kje ste bili letos vse z navijaško skupino, da ste navijali? Kjer uspehe ste vse podoživljali? Uživo? Ja, kar nekaj, ampak glih takrat bi bo treba v Švic v Lenzerhajdu nismo bilo. Kako bomo me to ratal? Ja, ne vem, pa sej v glavnem tudi od doma je v redu gledati, še bolj manj nervoze. Tako da je kar super od doma televizijo gledati, skoraj boljš pa uživo. No. Jani, je vprašanje, tako bo je pa kaj hrana tam v Pjongčangu, pa rajš, pa pekoče se. A je to za nas gorenske kerance? A to zdaj hočeš da popraviti spojem? Je seveda. Na hod v Pjongčang. No, a je bilo res dalje to? Ja, ki je ugotovil, da imajo nek hrenovke, poljsko s hrenovke jedu, no drugač. Mi smo pa kar vse sorte probali, tako da meni je bilo pošeč. No, dan je bilo pošeč. Jani, eno vprašanje, ste srečali celom v Pjongjangu oziroma Jongpjongu, kjer ste bili vi? Sploh petel, dik so znali saj to, kak gleš povedati, da so povedali, kaj je pričen sendvič ali pa mrz upir. Ja, to se znajdemo, to se znajdemo, veš koga. Tam gre pa za nohte, pa ni hudič, da ne dobiš tist, za kar išeš. Tako da vse smo dobili, tako da nekaj glih v Pjongčangu lumpali nismo, nekaj se nismo glih opijali, pa srali ga, tako da smo bili kar taki asketski. Malo nas je zjevo, ampak je bilo uredeno. Spominkal ste kupalke? Ja, seveda. Dva medveda sta, en kakšen je že bil, se spomnim. Ja, eden je bil Suhora. To je bil on tabel, pa on je bil še za olimpijske igre, to misliš. Bliža ste je? Ja, tako. Super. Vprašanje, Darja, kaj kad je bo leta smeta doma od, recimo od novembra, ko se je sezona začela? Je trikrat podkorjena prespava? Ja, jaz mislim, da ne petkrat, se mi zdi, ja. To, kdaj je prišla se vprat, pa naprej. Aha. Kaj pa drugač, ko se pogovarjate kaj med sezon, kako je kaj doma? Če so ceste splužene, če je vlik snega padlo ali je samo smučanje? Ne, v bistvu takrat se zgovarjala se dost, se ne vedi kot smučarija, zdaj te, ker meni je kar dolg čas, no, ki jo ni, tako da takrat, ki jo pokličem ali pa se slišiva, se rajš kakšne druge stvari, kot smučarija zgovarjava. Darja, hvala. Jani, bi kaj dodal mogoče? Ja, zdaj le sem slikal, pa gledam tele moje fotografije, če so dost ostre, pa vidim, da imam skoraj lepše, kot v gorskih sanjah, tako da tudi gremo po svetu, pa to zdaj, če jih prav hud, dolg čas, če jih prav domotože,
pa pogledaš en posnetek gorskih sanj, pa so pod Korenu. Pod Koren je najlepša vas na svetu, ne? Tako da takoj za Ratečem, ampak predvsej pred njemi, bojam. Hvala lepa. Hvala lepa, Darja, še eno vprašanje. Mogoče bi še Darja kaj dodala za konc. No, če sem vesela, da je Meta spodkorena, ker res tlele so ta pravi navijači, pa ta pravi dik vidim, ker res dihajo z njo, tako da sem res vesela, da je Karenka. Preden Meta pokličemo na odr, zdaj imamo pripravljeno še eno posebno dobrodošlo, kaj tak fan komad, da boste še malo zaploskali, pa bi povabil seveda predsednika Alpskega smučarskega kluba, gospoda Grego Benedika, da vas pozdravi in seveda, da tudi ona pove, kako je lepo imeti spet v samem slovenskem in pa seveda tudi svetovnem vrhu tekmovalko domačega kluba. Grega, izvolite. Ja, hvala. Pač vemo, zakaj smo se tukaj zbrali in zelo ponosen sem, da lahko imenu Alpskega smučarskega kluba in o mojem imenu Meti čestitam. Prej ste govorili o njenem značaju, o njeni osebnosti, jaz bi pa malo spregovoril kot športnica. To, kar nam je letos pokazala, zmage v evropskem pokalu, stopničke svetovnega pokala, njene prve olimpijske igre, trikratna državna prvakinja, verjetno vsi tega naveste, kaj vse je dosegla v tem letu, mladinska svetovna prvakinja, skratka, teh športnih rezultatov je ogromno, mi smo res ponosni na Meto in smo je pripravili, če bo prišla zdaj gor, tudi neko, ne bom rekel darilo, ampak nekaj za spomin, da se bo spominjala te svoje prve sezone in prepričan sem, da bo takih sprejemov v naslednjih 10 ali pa 15 letih še veliko. Meta, čestitke. Mikrofona povedal, a Grega, kaj je povedal Meti? Pač pripravljali smo, kot sem že prej rekel, ne darilo, ampak nek spomin, da bo se spominjala današnji dan, da je mogoče v spodbudo, ni neka taka klasično darilo, ampak je Meta v malo drugačni podobi ali pa obliki. Narisil je pa gospod Strobec, poznate ga potem, da je avtor Vučkota na olimpijskih igrah v Sarajevu leta 1984. Hvala lepa in velik aplauz za Meto Hrovat! Nekaj minut naši Meti moramo poklicati na odr še enega in sicer prvega olimpijca spod Korena, prav Darja, in sicer 26 let nazaj, to je Sandi Peternel Kajš. Tule prihaja Satan, kot ga še kličejo v svojem žargonu. Eno vprašanje, glik zanč, prejšnjo nedeljo sem bil z enim športnikom, pa sem rekel, on spod Korena Satan. Kje zobil ta na tim? Dobil sem ga v Srbiji na državnom prvenstvu, so rekel, onaj mali kvrđavi, ide ko Satan in so slišali muso, pa ta li lihta pravi in takrat sem Satan. To je bo 83-ga leta, mislim. A reci? Od 83. leta, prav. Zdaj pa še eno vprašanje, evo ga, Sandi, 1992, to je 26 let nazaj, verjetno spremljaš vse otvoritve, ker si bil zraven eden redkih. A se je kaj spremenil zdaj v teh 26 letih, po tvojem mnenju, je vse bolj blišč? Kaj bi rekel? Šport je bolj na špona, kot je bil takrat. Danes je vse ful na gaz. In jaz sem takrat rekel, 92, kot sem prišel z Albertville z olimpijskih igr, sem rekel, da prvo Karenc ali pa Karenka bo prišel z olimpijskih igr, bom pod lipo pokleknil pa na obačil na kušnju in to mu zdaj naredil. Kar sem rekel, sem rekel.
Ja, res je rekel, to je rekel Sandi, res moč beseda, to je rekel lanske in smo imeli tlele sprejem in to bo zdaj naredil. In to bo zdaj le, draga družba, to se bo zdaj le ovekoj, evo ga, na kalene. Madonna bom prav ubijel in dal gor. Dobro, da ima nove čevle. Pa, veta, zdaj smo mi pa na vrst. Zdaj pa najprej eno vprašanje, lanski let, takle čas smo se zbrali, pa je bilo ogromno ljudi, ena taka možica, verjetno tudi sama presenečena. Nisem mogla verjetno, sem prišla, da vas je to prišlo, zato ker je bil tak kiso vreme, pa se, ne vem, je bilo tako že za pogledat ven iz hiše, malo tako in pojcem, pa sem sedla v api, pa začel sonce svetati, tako da zgleda nam je tudi vreme. Nas je poslušali in nam je naklonila, tako da ful lepo, da ste vršli tako številu, mi res ful veliko pomeni. Hvala. Ne, Meta, ne smeš biti toliko skromna, to si ti sonce prinesla, tako da res prav za tebe je posel, tako da še enkrat čestitke od vseh skupaj in vsaka posebej. Zdaj pa greva k letošnji sezoni, je že prej predsednik povedal, seveda prva stopnička svetovne pokale, pa naslov mladinske svetovne prvakinje, pa zdaj, ker je bilo že zime konc, pa državna prvakinja v slalomu, mene slalomu v smuku, še v bistvu v tistih disciplinah, ki pravzaprav ni še tam se zmagala. In zdaj eno vprašanje, če bi dala na vago, kjera je bila tista letošnja največja zmaga tvoja, tist nepozabno? Sigurno Lenzerheide, pa mladinsko svetovno prvenstvo, to sta že take stvari, ki se mi boste res, se bom res zapomnila in mi zelo veliko pomenta. Ampak to je samo ena stvar, na kateri lahko delam naprej in ja, to je samo ena stopnička do kje, kamor hočem prideti. Ja, Meta, moram reči po domače videl se nekava, točem veš, kaj bi v življenju rada. Ampak zdaj še ne 5 minut, 6, 7, 8 te bomo umorili. Naslednjo vprašanje, zdaj kaj konc sezone, včeraj je bil spet tradicionalni večer šampionov, kako je bilo včeraj v Ljubljani, ali ste se imeli fajn? Ja, malo smo šli pozdraviti gospoda predsednika, prav, da je vse po starem, tako da v redu. A je še tako lep? Še kar, še lepši. Meta, zdaj pa tako, sezona je konc, smučarije kmalo ne bo več, čeprav se bo še dal za ta domaček poznate proge, ampak kni smučanje, kaj pravzaprav sploh počneš, verjetno sanjaš, računaš, misliš samo na smučanje? Mislim, da ni čistko. Ima že kakšnega fanta? Še ne, že naske sem rekla, še ne, pa leto spet pravim, še ne. Mogoč bo naslednji let odgovor kaj drugačen, ampak ne vem. No, a ste slišali? Meta je v glavnem še prej, ampak do 35 ga mora smučati. Zdaj gremo pa naprej. Meta, eno vprašanje. Takole so smučarke, se videvate karavane, pa po hotelih, pa po penzionček, pa na broštkah, na fruštkih in tako naprej. Zdaj, če bi imela eno tujo smučarko, da bi izlušila, da bi rekla, taj pa res paca, imaš kakšno tako, da ti je res simpatična? Simpatična. Zelo všeč mi je Petra Vrhova, zato ker, ne vem, zdi se mi, da je taka zanimiva, da ni taka, kot vse ostale, da ni taka, ko ne rečem, taka babija. Mislim tako, da je bolj, da ima res stvari pošlihtene v glavi, ona mi je res všeč. Drugače pa ja, ne vem. Ne vem, kjer bi šlo. Kaj pa Šifrina? Ona pa je, ko da bi, mislim, ona je pa tako malo nadzemdanska, kaj jo pogledaš, pač je res, skoč se drži po sebi in je zanimiva in ona je pa res zelo, zelo sredotočena, pač jaz pred njej nisem, ona res misel samo na smučanje gleda in tako da je res zanimivo pozvati. Zdaj glih kakšnega kofeta verjetno ne bi skup spila? Ja, zaenkrat če ne. Dajmo še en aplauz za Meto, da malo sprosimo vzduše. Zdaj je zelo konc, se pravi, koliko časa pa imate zdaj pravzaprav frej smučari? Koliko časa vas pustijo, potem pa začnejo suhe priprave in tako naprej? Zapravo, zdaj se boš posvetila šoli, pa fobijem. Zdaj sem se drug dan resno učila, pa sem videla, da sem malo iz forme,
Tako da tudi forma za učico, da hitro izgubiti, kakor pa smučarsko formo in moram zdaj prijeti počasno nazaj. Tako da upam, da mi rata kaj skupaj spraviti do konca maja, ker če ne bom pa podaljšala moje, moje učenje še malo poletje, na upam, da ne. V redu. Časa za to je še dovolj. V glavnem, kdaj pa pol se res začnejo priprave na naslednjo sezono, drugo leto je ni sicer olimpijsko, je pa spet svetovno prvenstvo, se pravi, da septembra že na sneg počas začnete rinti ali kako? Meni se zdi, da se nam sploh ne neha, ker zdaj se nam neha, že začnemo hoditi na nov, ker ljubimo še dobro pogoje, pa je pa spet rečemo, da bo konc, pa bo, mogoče bomo podaljšali, ker je še kar redno za smučati, no, mogoče bomo še malo in potem že pride, pač. Upam, da bo kaj časa vmes, kakšen teden za počitek, ampak, ja, kar nekako hoče skozi izkoristiti in skozi podaljšuješ in potem pride že nova sezona, tako da. Ni konca, ne kraja. Kaj pa navijači, recimo, smo jih dona že pozdravili, kaj smučaš, kdaj vidiš, opazaš, verjetno bolj v cilju. Takoj se jih vidi, če ste že opazili, tako si že opazil, da imajo najbolj hude kape pa očala od vseh navijačev. Tako da na vsaki tekmi, ki jo imam, sam pogledam v cilju malo levo desno, pa vidim, kje so rogovi pa vne špegle, tako da imam najbolj stilsko urejene navijače in tako da moram reči, da so moji navijači kar kulja. Pomrge so tudi. Sem gledal na olimpijskih igrah v Pjongčagu, sem rekel, boh, kje so ta domač, ne vjaš, pa sem pa videl Atija in Janija, takr bri naj bil med Korejcem zunajega. Brez kakršne koli bi ga poznal. V glavnem nič, Meta, jaz sploh ne vem več, kup še pa barov, a si mogoče še hotela kaj sama dodati? Kaj ne rečem, upam, da se bomo drug let, čak, sam zdaj ne smije že zaključovati, če smo že začeli. No, glavno, da se bomo drugi... Ne, se lahko še kaj poveva, lahko še kaj poveva, pa še hobije, pa kjera hrana imaš rada, pa kjera knjiga si nazadnje prebrava, se vkar. Ne, hotel sem reči, da upam, da drug let, da se bomo spet dobili pod lipo, da nas bo še več, da bomo imeli še kakšen razlog več za... Za veselje. Za veselje. In mi je res zelo všeč, da me podpirate, da me spremljate in to mi je res zelo veliko pomen. Tako da, hvala še enkrat vsem, res super ste. Dame in gospodje, Meta Hrvat! Hvala še enkrat, Meta. Imamo še nekaj posebnih gostov. Meto smo izprašali, kar smo mislili, zdaj pa prihajajo še tete od mamice. Sevške doline. Iz Sevške doline! Sevške doline, to pa zna biti. Ja, Sevška dolina, to pa ja. Kira vas pa je to zrakovnika Sevce? Dražgoše, prav zrak. Kar izvolite, gospe, na odar, boste povedali, kaj ste prinesli za našo Meto. Mika, lej, to ti čestitamo, vse spetec tudi tane tole. Tukaj nas poznak, mojega tvoje smičke, tvojega trenerja, ne smičke. Wow, oh, hvala. Dražgoški mali kruhek, a ne, to je gore? Dražgoški kruhek. No, prinesli smo dražgoški mali kruhek in, in tako se mu reče, in gor je narejeno v obliki smučke in pa štekljeva smučka pa metina okrogla, no tako da, smo se vsi, tudi mi vse navijamo, tako. Hvala. Ja, no.